Naša podružnica Sigmund Freud Univerze v Ljubljani si je zadala kot glavno misijo uveljavljanje psihoterapije kot samostojnega poklica in avtonomne znanstvene discipline. Prvi v Sloveniji smo uvedli 3 novosti na področju izobraževanja iz psihoterapije. Prva je neposredni študij psihoterapije takoj po maturi. Druga novost je, da smo pod isto streho zbrali več psihoterapevtskih pristopov, naprimer sistemsko psihoterapijo, psihoanalizo in druge. Tretja novost je, da smo uvedli koncept psihoterapevtske znanosti, ki na nov način povezuje klinično prakso in stroko psihoterapije z znanstvenim empiričnim raziskovanjem. Tale stavba je bila včasih banka, tukaj se je štelo denar, ker je najbolj prozaičen ali pa nesimpatično delo, kar jih lahko je, in zdaj se bo tukaj skrbel za človeško dušo, tako da jaz čestitam in veselo naprej. Otvoritev novih prostorov nam je omogočila lokacijo, kjer se lahko študentje zbiramo, kjer lahko se družimo, ne samo študiramo. Ker sem prvi stopil noter, je bila ta otroško veselje, kaj novega se bo dalo tukaj odkriti in občutek, da so to res prostori, kjer se bom še vrnil in vem, zakaj bom sem hodil. Vsak študent rabi za kvaliteten zaključek študija opraviti veliko število ur prakse. Najprej poteka psihosocialna praksa v psihosocialnih bazah in mi tako rečemo, sledi psihiatrična praksa v psihiatričnih ustanovah in nazadnje tudi psihoterapevtska praksa. V naši ambulanti dobijo študenti vso podporo, da lahko prakso kvalitetno zaključijo. Pomembno je, da imajo na voljo ustrezen prostor, da imajo stik s klienti in supervizijo izkušenih psihoterapevtov. Poleg tega pa je v bistvu obvezna tudi osebna izkušnja, se pravi osebna psihoterapija. Terapevt gre sam čez oseben proces, uvidi svoje slepe pege, svoje osebine nekako lahko predela v nekem terapevtskem odnosu, da jih tudi potem ne vnaša v svojo lastno prakso naprej. Slepec ne more slepca voditi, ne? Tako da v bistvu ta osebna izkušnja je kot nek osvetljevalec lastne poti in potem iz tega vidika lažje potem tudi postajamo eni dobri terapevti. Močna. Poleg novosti na področju študija psihoterapije smo v šolskem letu 2018-19 odprli tudi dodiplomski študij psihologije, ki se bo potem lahko nadaljeval tudi na podiplomski stopnji. Na obeh področjih psihoterapije in psihologije omogočamo našim študentom tudi raziskovalno delo. Je tisto občutek, da so tudi naša mnenja tukaj upoštevana, da ko zraven nekaj povemo glede določenega predmeta, glede določenega profesorja, da nas koordinatorka posluša glede tega, nas vpraša, kakšno se nam je zdelo določeno predavanje, se nam zdi, da smo odnesli znanje, ki smo ga pričakovali. In potem nekako tako drug z drugim delamo na tem, da se vse skupaj poveže. Všeč mi je pri našem študiju psihologije, da imamo na predmetniku tudi vaje samozavedanja, tehnike moderiranja pogovorov, tehnike vodenja pogovorov, dela s skupinami, veliko imajo tudi kvalitativnega raziskovanja. Vse te veščine jim pri njihovem nadaljnjem delu pridejo res močno prav in na to smo prav ponosni, da lahko ponudimo. Da se pač razvleče, ne, ker mi psihologijo življenja. Ključno se mi pa zdi poudarek na tem, da ne glede na usmeritev, skupni imenovalec vseh teh smeri je terapevtski odnos. Terapevtski odnos je tisti, ki je zdravilen, se pravi en zaupen, varen odnos med terapevtom in klientom. Sam študij je usmerjen v graditev tega odnosa.